Včeraj je predsednik vlade napovedal glasovanje o zaupnici. Kako komentirate to njegovo napoved? Je to korak, ki ste ga pričakovali? Ne, vse, kar se dogaja v zadnje čase od predsedniških volitev naprej, je dogajanje, ki ga nisem pričakoval. Po moji sodbi gre za neodgovorno ravnanje z državo, ki državi jemlje verodostojnost partnerja v mednarodnih odnosih, gospodarskih, političnih partnerja pri uveljavljanju vrednot, ki jih zahteva Evropa in pomeni tudi neodgovorno ravnanje do lastnih državljanov in zavezništva z njimi. Jaz razumem to kot beg pred trezno analizo, zakaj se je v zadnjem času v Sloveniji tako drastično zmanjšala podpora ali zaupanje v slovensko vlado in v njeno ravnanje. Vidim to tudi kot beg od potrebe po pojasnjevanju in argumentiranju, zakaj vlada sili in ne silila z nekaterimi projekti, ki nimajo podpore niti strokovne, niti splošne javnosti ali pa ki bi zahtevali temeljitejšo razpravo. Kar zadeva pa samo govorenje o odstopu ali o zaupnici, se mi zdi na vse zadnje prav, da predsednik zahteva glasovanje o zaupnici svojih lastnih koalicijskih partnerjev, ki očitno v njihovo zvestobo po vsem ravnanju in načinu delovanja ne verjame v njihovo trdno podporo. Gospod predsednik, verjetno ste včeraj gledali intervju na TV Slovenija z premierjem. Kaj vas je najbolj zmotilo v tem intervjuju? Mislim, da je bilo kar nekaj stvari izrečenih. No, ta intervju v bistvu ni bil kaj bistveno drugačen, kot so sicer bili intervjuji predsednika vlade do zdaj ali pa prej, če se spomnite, ko je bil še v opoziciji. Zmotilo me je primerjanje Slovenije z Belorusijo. Ker če je kaj beloruskega v Sloveniji, potem je njegov odnos do sindikatov, recimo, do socialnih partnerjev, do medijev, do razumevanja, razmerja, relativne samostojnosti podsistemov, političnega sistema v državi, do pravosodja in na vse zadnje tudi do zakonodajne vejnosti. Gospod predsednik Aleš Kocjan, Radio Slovenija. Kako ocenjujete te izjave koalicijskih partnerjev, pa tudi premijera, da vlada ne more normalno opravljati svoje vloge zaradi nenehnih napadov, tako doma kot v tujini? A menite, da je res opozicija in novinarska srednja kriva za to negotovost, ki je ta hip v državi prisotna? Ja, če bi malo sarkastično odgovoril na vaše vprašanje, bi se moj predsednik vlade v teh svojih zadnjih nastopih prav vam medijem ponujal oblast. Jaz seveda ne verjamem v oceno, da vlada dela v nemogočih pogojih, da kdo posebej črni Slovenijo v tujini, saj na vse zadnje je Slovenija odprta država, tu so diplomatska predstavništva, tu so tuji dopisniki, tu so službe, ki same avtonomno ocenjujejo in ne verjamem tudi, če bi kdo hotel od doma razširjati slabo sliko o Sloveniji, da bi tujina bila nekritično pripravljena takšno oceno sprejemati. In tudi ne verjamem, da je slika v Sloveniji v tujini slaba, ni idealna, slabša je gotovo, kot je bila pred časom, o razlogih se bilo potrebno vprašati. Gotovo je pa to, kar se zdaj dogaja, pa vrglo precej slabo senco na, kot sem rekel že prej, verodostojno Slovenijo. Kako mislite, da to zahteva predčasne volitve? Je vprašanje, kako se bodo stvari razpletale. Mislim, da vi dobro veste, da je pot do predčasne volitve v Sloveniji zapletena. Takšne so pač rešitve v ustavi in verjamem, da se bodo strezni vsi akterji, ki bodo pred odgovornostjo, ker ta odgovornost se ne bo nehala seveda z koncem ali pa začetkom novih mandatov, ampak bo pač ostalo to zapisano v naši zgodovini. Kako ocenjujete besede, ki so namenjene Borutu Pahorju in pa tudi Karlu Erjavcu? Je to sploh kakšna politična kultura? Kako vi gledate? No, jaz mislim, da predsednik vlade ni dovolj premislil tehnosti teh besed, ampak ljudje smo, vsi ljudje, mislim, na koncu vendarle prevlada tudi človeški značaj v takih težkih situacijah, čeprav seveda je res,
da v takih težkih situacijah pokažejo politiki svojo zrelost in svojo odgovornost. In takrat upravičil s karakterjem, z emocijami, seveda ni.